Dobar dan, dobrodošli v Bohinju. Sem Marija Žvan, pozdravljam vas iz Gornje Bohinjske doline, izpred Studorskih stogov pod vasjo Studor. Ne vem, mogoče ne veste, da je ta vas Studor, se nahaja proti zahodu, je Stara Fužina, med Staro Fužino in Srednjo vasjo v bližini. Glejte, tukaj v oddaljenosti vidite cerkev svetega Martina, kjer domuje naš slovenski znameniti župnik Martin Golob. Po vasi vas bom danes popeljala od Stogov mimo Gorice do Oplenove hiše, kjer vas bom na koncu še nekaj naučila. Poglejte ta čudovit stoh Toplar s trojnimi branami, ki je grajen iz macesnovega lesa in postavljen na kamnit podstavek. Tu si je kmet na zelo majhni površini postavil kar deset kozovcev je in ti kozovci služijo poleti za obdvane trave, po jeseni pa kmet pospravi med križe sižal, da se posuši do zime, tudi koruzno slamo, na peter, to pomeni čist pod streho gor, pa je shranjeno seno za zimo. Glejte, tale niva je že nasajena s turstvo. Ušinov so že pohtel, so jo prav že posadil, pa prav strašil so nastavil. A mislite, zakaj so že te mreže? A ja, da navjo tel, vram pa ne tel, pa čista mejhno turstvo, pa zaščitijo, da lepo lahko zrase. Pri nas jo imamo pa še v Čicah, ampak zmeraj gledam tele gore, gledajte, koliko je še snega. In mislim, da moram kar en teden počakati, da čas jo bomo pa doma urofkali in jo nasleden teden posadili, ker nam jo bo pa ostal, jo bomo pa dali v mlin za turšno moko, da mo lahko kakšne turšne žgance skuhali. Zdaj smo pa prišli na Gorico, v kraj blizu tega obnovljenega znamna, na levem, vidite, tukaj ga je krajevna skupnost s pomočjo Zavoda za spomeniško varstvo obnovila in restaurirala. Naprej nas pot pelje proti grabnu, kjer je locirana Oplenova hiša, na desno pa lahko gremo do Gorita. Naprej tudi v spoden in zgoren konc Studorja in malo naprej je ta pašnik skupen gmajna, kjer se bojo počas pasle studorske krave. Prej so se pa pasli studorski jarci, ki grejo potem naprej v višje lešeče planine. Poglejte, so mi že jarce ostrigali. Glih fajn sem tole, tale jarčja volna sem suši. Počas bom mogla tele malo prebrati, malo ta mehko pa spucati jo in jo pospraviti v platnen žakelc in potem v skrino na ispo. Da mu hkal jesen oziroma po zim tole malo skrtačila in počas spredla na kolovrat, da bom prišla do volne. Ker imam pa volno že spredeno, jo imam pa pospravljeno takole v štrinah. In zdaj moram tole, sem že probala že prej tole štreno razprest in tole štreno moram naviti v klopko, da bom lahko prišla do volne in pričela štrikanje. Danes vas bom na delavnici štrikanja naučila nekaj osnov štrikanja. Za štrikanje potrebujemo volno, ki smo jo navili. Jaz uporabljam to domačo volno in pa štanjšce. Naučili se bomo nasnutja, kako se začne štrikati in potem pa tudi levo in desno zanko. Nitko damo med prstanec in mezinec,
takole od lani, jo zavijemo dvakrat okrog kazalca in primemo s palcem. Zdaj vas bom naučila, kako se nasnuje za začetek štrikanja. Takole, volno navijemo okoli palca, damo eno zanko, gremo s štanjščo skozi, ujamemo nitko in spustimo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Štrikanje pozna desno zanko in levo zanko. Kako se naučimo desne zanke? Nasnuto pletilko obrnemo, damo nit za pletilko in potem prvo zanko zmeraj snamemo. Ker smo nasnuli dvojno, gremo z pletilko skozi dve zanki, ujamemo, damo nitko med obe pletilki in jo poskušamo povleči. In ko jo povlečemo, smo naredili desno zanko. In potem naslednja je spet enako. Skozi dve zaradi tega, ker smo nasnuli dvojno nasnutje, zaradi tega, da je nekak patent pa štrikanje nekak je prožno, elastično, da nam začetek pletenja, da nam enakomerno izgleda. Sploh, ko potem delamo še z levimi, kakšen določen patent, da imamo nekak elastično pletenje. In naredimo več vrst. Zmeraj, tako kot sem že prej rekla, prvo zanko zmeraj stamemo dol, potem pa delamo desne. Zdaj druga vrsta je lažja, ker pri prvi vrsti moramo biti zelo natančni, da ujamemo vse zanke, pa nekako tudi trdo je nasnutje. In potem delamo desne. Kako sem rekla, gremo skozi zanko, ujamemo nitko in jo potegnemo skozi to našo zanko. Nit pri desni, si zapomnite, gre zmeraj za pletilko. To smo zdaj naredili nekako dve vrsti desnih. Zdaj, poleg desne zanke poznamo še levo. Pri levi gre pa nitka zmeraj pred tole pletilko, na kateri so tele zanke in potem nekako nitko damo med obe pletilke in jo potegnemo skozi in je leva zanka je narejena. Ponovimo celo vrsto. In vse pletenje nekako je osnovano s temi levimi in desnimi zankami. Delamo leve. Naučila sem vas, kako se štrika patent pri nogavicah. Zdaj nekako, jaz jih ponavadi naredim 50 vrst, jih prištejem, zaradi tega, da sta dve leva in desna nogavica enaka. Za nadaljevanje štrikanja štumfa in kako se plete dvojna peta, vas pa vljudno vabim na naslednjo delavnico.